Na Filozofski fakulteti v Ljubljani je doktorirala Marjetka Kulovec, učiteljica znakovnega jezika na Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani, ki je tako postala prva gluha oseba z doktoratom znanosti v Sloveniji. Poleg tega je kot ženska prva gluha nosilka doktorskega naziva nasploh. V doktorski disertaciji se je pod mentorstvom redne profesorice doktorice Špele Vintar osredotočila na strategije tolmačenja znakovnega jezika in njihovega vpliva na razumevanje otrok. Marjetka Kulovec, ki je študirala humanistiko in družboslovje, je pojasnila, da je v svoji dolgoletni pedagoški karieri pridobila veliko praktičnih izkušenj na področju slovenskega znakovnega jezika in tolmačenja. Zato je zlahka opredelila ključno hipotezo, da je za gluhega otroka pomembno, da starši obvladajo znakovni jezik. Doktorica Kulovec je opredelila kar 6 različnih vlog tolmača znakovnega jezika, in sicer povezovalec, spodbujevalec, pregledovalec, zapisovalec, spraševalec in razlagalec. Vloga tolmača se spreminja glede na okolje tolmačenja in starost tistih, ki se jim tolmači, kakor tudi glede na to, ali nekdo izhaja iz gluhe ali slišeče družine. Po ugotovitvah doktorice Kulovec, gluhi otroci iz gluhih družin bistveno bolj obvladajo znakovni jezik kot gluhi otroci slišečih staršev.
Marjetka Kulovec se je med doktorskim študijem v težkih trenutkih nemalokrat znašla na meji obupa, ko ni znala ne naprej, ne nazaj, prav zaradi lastne omejitve, saj okolje, v katerem živimo, ni vedno prilagojeno potrebam in zmožnostim gluhih. Vendar je te izzive hotela premagati, zato je vztrajala. Doktorica Kulovec meni, da študije, kot je njena, lahko pomembno doprinesejo k blaginji gluhe skupnosti. Redna profesorica doktorica Vintar je ocenila, da doktorska naloga Marjetke Kulovec, v kateri so predstavljeni številni doslej neraziskani vidiki tolmačenja gluhim otrokom v izobraževanju, predstavlja pomemben doprinos znanosti in navdih za gluho skupnost, raziskovalce in družbo.